Ta-da! Iolani Palace, či to je neka palača od bivšega kralja Vojnca. Pač neki solo. Da se vidi kaj zadi. Pa dolga pot do doma čez ovire in teren in stuff. What? Kele griva pa jutr? Kele gor na vrhunga hriba? Zdaj smo nekje na pol poti cirka. Štinge. Kao najboljši spot za surfat na Oahuju. Zadeva zgleda kar scary, no mislim, jaz ne bi šel probat, tako glede na to, da se znam. Družinsko pakiranje. Sorry, malo moram dol gledati, da ne bom padel, ker pač tla so takale. Angliha so pojedla en Uber dober sejbol, ki je v bistvu en zmrznen smoothie z svežim sadjem, ki ga lahko zbereš, pač kjer si už gor dal. Tako je, ne 20 različnih zadev lahko zbereš. Zadeva je pa tako ogromna, da smo vzela ta malo škatlo, pa je bila še zmeraj takole velika. Nisto sploh ne zgleda, ampak kar dobro še je. Ne, da so že čist makra. Sploh ne zgleda? Čist pa že makra. Nov dan, nov avto. Nisem na Altima, ful je bolj fancy kot včeri, ampak je ful čuden za voziti, pa zico se pač ne da naprej pa nazaj voziti. Vozniški, tako da sploh ne štekam. Sam gor pa dol se jih da dvigati. What? Jaz sem krepke noge, kaj ne zdaj naredim? Exactly. Evo naju, prispela. Skale so pa hude, hrpar norci. Viš, kjer je klanci? Se v bistvu ni toliko hudo, ker se saj ne, ker se klanca tiče, ampak je tako vroče. Wow. Ho, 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 ho.
ogromen val. Še gre. Zmatra! Evo ga, tempel. Zgleda ful fancy. Čist zmešal. Po mojem se poslišal, samo rob bliže prijatelj.